Ja, pozdravljeni še v mojem imenu. Jaz vam bom predstavila en segment iz projekta transporta plavin na Muri med Gornjo Radgono in Veržejem. In sicer smo se v prispevku osredotočili predvsem na umerjanje modela, umerjanje enačbe Meyer-Peter-Millerja. To je transportna enačba, ki je bila razvita za prodonosne vodotoke in Mura je zagotovo prodonosen vodotok. Kalibracijsko obdobje je bilo 31 let, obdobje je bilo pogojeno z razpoložljivostjo meritev prečnih profilov. Vse kalibracijske parametre enačbe smo spreminjali v mejah njihovih dopustnosti in veljavnosti. Več o tem je napisano v članku, spodaj je pa na grafu prikazan rezultat umerjanja in sicer v obliki vsotne sumarne črte volumna odnešenega materijala, ker je vidno dokaj dobro ujemanje. V grobem pa so bili rezultati, da Mura na odseku od Gornje Radgone do Babičovega mlina poglablja, dolvodno do Veržeja pa kaže uravnotežen odsek. Kljub tej, bi rekla, dobri umerjenosti ali pa ujemanju rezultatov je pa potrebno biti pri teh modelih zelo previdni, moramo biti zelo previdni in sicer zavedati se moramo, da je zanesljivost rezultatov modela pogojena z zanesljivostjo vhodnih podatkov. Vedeti moramo, da vsi modeli transporta plavin temelijo na umerjenih hidravličnih modelih. In na Muri nismo imeli najboljših podatkov za umerjanje hidravličnega modela, predvsem smo pogrešali podatke za umerjanje za pretoke večje od recimo Q5, ki pa so recimo za transport plavin zelo pomembni. Torej vse negotovosti, vse nezanesljivosti iz hidravličnega modela se prenašajo potem tudi naprej v model transporta plavin. Poleg teh podatkov pa je potrebno delati predvsem na povečanju zanesljivosti vhodnih podatkov na gorvodnem robnem pogoju modela, torej na količini in zrnavosti dotekajočih plavin v sam obravnavan odsek. Vse to kaže, da je treba nadaljne napore ali pa aktivnosti usmeriti v pridobivanje dodatnih podatkov, za povečanje zanesljivosti modela. Glede na to, da smo pa tudi posegali v samo enačbo, je pa nujno potrebno narediti verifikacijo modela, za kar pa spet potrebujemo neke dodatne meritve prečnih profilov. Hvala.